Mi živimo v enem svetu, ris živi v drugem svetu in za trenutek sta se ta dva svetova zbližala. Se je bilo zelo hitro, ne? Ampak ta velika temna glava, ki je prišla ven čez tista vrata, se mi je prav urezala v možgane, prav žgala se mi je. Občutki so zelo prijetni, toplo pri srcu, predvsem pa tisto veselje, ko veš, da daješ naravi nekaj, kar bomo lahko pustili svojim zanamcem. To so zmeraj odlični občutki, kadar spustimo risa, nekaj konkretnega se naredi, prihajamo proti cilju projekta in to mi res veliko pomeni. Danes nas je obiskal gospod Angelo Saisi, ki je vodja live programa v Evropi. Eden izmed projektov live programa je tudi LifeLinks in to, da je on danes prišel v Slovenijo, kaže, kako pomemben je ta projekt za celo Evropo. The LifeLinks project, it sets the scene for a sort of a jump in the future because of its broader approach in geographical scope, and its approach which is closer to what you would call a population approach. So you're not working anymore on a single pocket of animal here and there, but you're trying to address the problem at a much wider scale. And this clearly poses a problem because you have to interact with many different countries, mostly that you're bordering with. But it also creates a big opportunity and a story to tell. V našem lovišču je to tretji ris. Katalin, Max in pa zdaj Blisk. Moram reči, da je od vseh treh ta v najboljši kondiciji in tudi najlepši, največji. Mislim, da je tudi najstarejši. Zame osebno, pa tudi za moje fante, je, sodelovanje na projektih bistvenega pomena, ne samo zaradi promocije samega lovišča, ampak tudi zaradi tega, ker na ta način skrbimo za biodiverziteto, skrbimo za tako fauno kot floro, ki sta, tesno povezana in eno brez drugega ne gre, zato moramo skrbeti za oboje.